I got the job. Yes, your research has been very promising, Anja. Dr. Matterson is looking forward to working with you on the boat. The work can be both physically and mentally demanding, so you need to pass our health and safety training as well as a physical examination first. And the visa is due soon, so we need your decision by tomorrow morning. Yes, I will reply as soon as possible. Great. I'll send you an email with some more information. Thank you. Have a nice evening. Ja, oba testa sta bila pozitivna, tako da očitno sem noseča. Pa kaj je on je laborantek te zaplodil? Ne, brezmadežno sem spočela. Ja, okej, kul. In že imaš termin? Fuck. Kaj? Kaki termin? Ja, kak je termin za splav, ne? Ne, Sara, ne vem še, kako se bom odločila. Da ne seri, kaj je s tabo? Ti dam jaz cifro tiste vredu klinike, pa se naroči. Ne, pa če res ti govorim. Mogoče bi pa obdržala tega otroka. Čakaj, čakaj, to pa zdaj nima smisla. Ne moreš imeti zdaj otroka, glej, kako dalje si s kariero. Matterson me je vzel na barko za doktorat delati pri njemu. Kaj? Pa kaj nisi tako rekla? Končno, pizda. No, vidiš. Fak, vesela sem zate, ful sem vesela zate. A si mi že javila, da greš? Ne, nisem že imela. Več ne vem, kaj naj naredim. Končno lahko grem na barko, pa zanosim. Ne vem, kako sploh lahko razmišljaš, da ne bi šla na doktorat. Cel life že delaš na tem. Rešuješ svet, pizda. Anja, to si ti, to je tvoja strast. Še delfinčka si šla tetovirati in ne morem verjeti. Zaradi enega pak mu manaj cena vse na kocki. Tvoje življenje je vedno bila kariera in reševanje narave. In to te dosti bolj lahko izpopolnjuje, kot pa imeti familijo. Mislim, vem, da ni simpel, te štekam, ampak je tako, da se pač moraš odločiti. Ja, jaz se ne morem odločiti. Ja, kdo pa se bo? Saj se noben ne more namesto tebe, ne? Kaj pa mami si že povedala? Kako to misliš, noseča? S kom si noseča? Saj pa mi nisi nobenega predstavila, s kom si pa zanosila? Ja, oprosti. Kaj imaš fanta? Ga poznam? Joj, ne, mama. Iz službe. Kar zgodilo se je na eni zabavi. Kaj? Presenetila si me. Ne morem verjeti, da si zmožna narediti tako neumnost. Anja, to ni prav. Kaj te naj sosedom rečemo? Daj pripelji tega fanta domov, da se zmenimo, da ga spoznamo. Dovolj si stara, da odrasteš, da se ustališ isto kot Sara. 500 metrov stran imaš parcelo. No, sej... Ne vem še, kaj bom... Mogoče bi raje šla na barko. Kaj se hecaš? Pokliči tega fanta in pridita, da se zmenimo. Čim prej se morata poročiti. Jaz ne morem verjeti, da sploh pomišljaš, da ne bi imela tega otroka. Miška, oprosti, ne bi se smela tako razjeziti. Nisem pričakovala, da nam spet babica ali pa da sploh imaš kakega moškega v svojem življenju. Rada bi samo, da veš, da sem ponosna nate in ne rabiš me prepričati z nobenim doktoratom. Nikoli nisem dvomila vate. Ampak, Anja moja, 30 let si stara, jaz sem te imela pri 20. Ne vem, kje boš koga našla pri teh letih. Dobri moški so zasedeni, že svoje otroke imajo, pa še vedno težje zanosiš. Med nosečnostjo lahko imaš težave in pri porodu. Ja, sem... Imaš prav. Jaz bi res rada, da imaš ti, moja prva hčerkica, svoje otroke. Ampak ja, enkrat za spremembo se boš morala na brzino odločiti. Vem, da je tebi to težko, ampak tako pač je.
Ula, hematic. Anja tukaj. Anja? Kjera Anja? Ja, Sanja. Na inštitutu smo skupaj. Ja, no, hecam se. Veš, da vem. Povej, kaj te muči? Vzeli so me na doktorat pri Matersonu. O, doktor Anja. Zdaj te moram pa res ven pelat. To mi že 3 mesece govoriš. Nič ni od tebe. Kaj, pa se veš, koliko imamo dela, no? Malo pa lahko počakaš. Prej boš ti mene čakal, 2 leti mene bo. Tebe je vredno čakati. Daj ne bluzi. Enač, čestitke. Ja, Matič še nekaj je. Noseča sem. Okej. Daj mi sekundo. No, nisem se še odločila. Ne vem, ali naj obdržim otroka ali ne. Res bi rada šla na doktorat. Ampak tam bom 2 leti in otroka tam ne morem imeti. Si pa jih ful želim en dan in se vidim z družino. No, htela sem samo, da veš, da si očka. Mislim, ne vem, kaj ne rečem. Sem zdaj malo v šoku. Ja, nič ne rabiš reči. Prav se mi je zdelo pač, da veš. Lej, jaz se zmišljam tako. Če se odločiš, da ga obdržiš, bom pač vključen to, kakor ti hočeš. Z veseljem ga vzgajam s tabo, ne vem, mogoče bomo pa familija. Lahko pa tudi, ne vem, sem samo stric, pa on ne ve zame. Pa sem samo del njegovega življenja. Ali pa ga vzgajaš sama, pa jaz nisem del njegovega življenja. Pa pomagam recimo sam finančno. Če ga pa, v bistvu, če se pa v bistvu odločiš, da ga ne boš imela, potem pa tudi podperil, pa bom šel s tabo in ti pomagal čez to izkušnjo. V glavnem, Anja, opcija je velik. Pizda, Matic, nami tu z nekimi opcijami nisi fucking računalnik. Povej mi, kaj res misliš. Povej mi, kaj res misliš. Kva ima veze, kva jaz mislim? Ja, Maja, pizda, govori. Lej, pa karkoli bom rekel, nima smisla, razumeš, nima niti veze. Če ga jaz hočem, pa ti nočeš, pol kao izvajam pritisk na te. Če pa ne vem, ga jaz nočem, pa ti hočeš, pa bom pa jaz cel life pač nek bad guy, ki je hotel biti na enega otroka. Pač kolikor kolo obrneva, statistično sem jaz v 2 primerih v kurcu. Statistično v 2 primerih si ti kreten. Okej, mislim, a nimam prav? Ne, nimaš. Ne zanimajo me nobeni logični argumenti, zanima me, kaj ti dejansko hočeš. Jaz nočem tega otroka. Lej, jaz sem star 30, glih sem začel ta job, nimam fleta, nimam pogodbe, nisem še tam, malo bi še rad, ne vem, pač jaz nisem na tej točki v svojem lajfu. Strah te, job, flet, pogodba, samo izgovori, vse se fucking da. Pa po mojem sploh ne veš, zakaj ne bi imel otroka. Da se pri 30-ih še nisi živel. Kaj si narejo, si narejo. Ja prav, pa ti povej. Ma, se ne vem, kaj hočem. Htela sem, da mi iskreno poveš, kaj misliš. Mene je tudi strah med otroka. Pa sanjam to, Barko. Zdaj pa to. Fuck off. Ja. Sem jebena pozicija. Ampak, lej, nisi sama, razumeš?
Kaj nekaj ti moram reči, lej, pa mogoče se bo slišal grdo, ampak se mi zdi pomembno, da to veš. Ženske včasih nosečnost čist preveč na izi vdamete. Imaš recimo, ne vem, kukor da se nekaj zgodi, ker se pač mora zgoditi, ker je to tako naravno. Ampak ne začute pa to, kakšna je to sprememba v življenju. A veš, ženska recimo zanosi, pa potem, ne vem, boža svoj trebušček. Kaj pa tip? Ti pa sedi zraven, razumeš, pa razmišlja, kaj bo to vse potegnil za sabo. On mora skrbeti za to osebo naslednjih, ne vem, 30 let. Zaslužiti mora dost, da to svojo novo družino preživi. Cel film se mu odvrti v glavi. Ampak on bi zdaj iskreno sam rad sedel na kauču pa igral Xbox. Veš, mogoče on v tem trenutku, ne vem, pač ne bi imel otroka. On ali ti? Kaj ti jaz povem, kako je ženski rodit? Posereš se. Si ve, Tomatic? Če se ti ne strga frička, te prerežejo, menstruacija po porodu je, kot da bi tele zaklal, pa celo dejanje te bolijo nipli. In po porodu nijaš svojega lajfa. Nijaš ga niti pol, čez par let, ko ta otrok zraste, ker moč viset na njem, ga vzgajat, pazi, da ne gre na cesto, pazi, da ne vem, ne je zemlje. Veš, kak je to pritisk? Pa še družba je v pizdi in ne vem, zakaj sploh delati nove ljudi. Pa kdo sem jaz, da ustvarim novega človeka in ga v svoji vednosti, nevednosti oblikujem v neko osebo? Kdo? Ja, se ne vem več. Leja. Mogoče z tega nisem glih najbolj shendlil. Sorry. Ne vem, kaj ne rečem. Ne vem, kako naj ti svetujem, a veš. Samo imam pravico sploh kaj reči. Vem pa, da če me zdajle prašaš, jaz še nočem imeti otrok. Pa če se te je strah? Ne bom se odločil, ali imeva otroka. To je tvoja odločitev. Ampak kar kol boš rekla, kar kol boš naredila, jaz bom s tabo. Če si ti pripravljena, sem jaz tudi. Matic? Kak si se zdaj to kar tako odločil? Take stvari je treba premisliti? Lej, ne vem, pač odločil sem se. Vzel sem si cajt, pa pač pomislil, kako se dejansko počutim. Po moje so ene stvari prevelike za razmišljati. Ker kakorkoli argumentov našteješ, na konc dneva ne boš nič bolj vedel. Pač moraš zaupati feelingu. In zdaj, če se počutiš imeti otroka, ga boš imela. Če se pa počutiš iti na barko, boš šla pa na barko, Anja. Prosim. Anja, hi. I apologize for calling you so late. I have Dr. Matterson on the line for you. Hi, Anya. Really hope you're well. I just wanted to let you know personally that we've decided to add a signing bonus. We just really, really want you to come work with us. I know how short the notice is, so I hope this makes your decision a lot easier. Dr. Matterson, it's really nice to hear from you personally. I've been really looking forward to working with you. I will let you know about my decision by email. Well, thank you so much, and I wish you a pleasant evening. Goodbye. Bye-bye.